to our nature. Man must explore. And this is exploration at its greatest. Lep pozdrav, moje ime je Andrej Skamen, prihajam iz podjetja S&T in danes imam namen z vami deliti naše izkušnje in naš pristop pri obvladovanju problematike na temo kibernetske odpornosti. Ko smo dejansko izbirali naslov tega predavanja, seveda nismo mogli mimo dejstva, da se danes cel svet ukvarja z neke druge vrste odpornostjo, ki je vezana na seveda obvladovanje COVID krize in pa povečanje odpornosti na nivoju zdravja in seveda izbira naslova za to prezentacijo je bila seveda povsem naravna. V tej prezentaciji se bomo ukvarjali z našim pogledom, kako izboljšati kibernetsko odpornost. Verjetno se ta izraz v preteklosti še ni toliko uporabljal, kot se je pričel uporabljati sedaj, ko se seveda z povečanjem odpornosti ukvarjamo na večjih ravneh. Kot sem se že predstavil, moje ime je Andrej Skamen, v podjetju S&T sem zaposlen že več kot 20 let in praktično vso moje področje ukvarjanja je ukvarjanje s področjem tako imenovane informacijske varnosti, od tehničnih področji in v zadnjem času predvsem tudi na področju odziva na incidente in upravljanja z informacijskimi tveganji. Da ne pozabimo, že takoj na začetku bi opozoril na skrito črko N, ki jo seveda moramo vedeti, da ustvarimo niz in uspešno sodelujemo v igri kviska. Na ekranu imamo današnja področja, o čemer bo govorila prezentacija, in sicer pogovarjali se bomo predvsem o kibernetski odpornosti, seveda sestavni del prezentacije pa so področja, kot so kibernetska varnost, odziv na incidente in neprekinjeno poslovanje, organizacijska odpornost in pa seveda na koncu še nekaj časa za vprašanje. Svojo predstavitev bi začel kar z nekaj definicijami. No, rad bi na začetku omenil, da ta prezentacija ne bo toliko tehnične narave, kot je bila mogoče prezentacija pred mano, ampak bomo bolj pogledali širši aspekt in pa seveda v kontekstu tega začiram, s čimer se tudi jaz ukvarjam zadnje čase, to so odzivi na incidente kibernetske varnosti. Če pogledamo najprej definicijo, kaj je to kibernetska odpornost. Kibernetska odpornost dejansko mogoče najti več definicij, jaz sem nekako izpostavil dve in sicer najprej, da je to kibernetska odpornost neka zmožnost nekega podjetja, da deluje v tako imenovanih kriznih razmerah in tudi v kriznih razmerah relativno normalno oziroma obvladljivo upravlja svoje funkcije, svoje storitve in pa seveda druga definicija je povezana s tem, da ko smo enkrat v tej krizni situaciji in ko delamo v nekih spremenjenih pogojih, da z nekimi organizacijskimi in drugimi ukrepi čim prej izidemo iz te krize in se povrnemo v prvotno stanje. Če sedaj tukaj naredimo majčken paralele med izrazi, kot so kibernetska varnost in pa kibernetska odpornost, seveda v primeru kibernetske varnosti, ki je seveda sestavni del kibernetske odpornosti, govorimo predvsem o izgradnji neke vrste zidu, trdnjave okoli našega IT okolja in pa seveda s tem povezanimi stroški in pa seveda tudi dejstvom, da sicer ti vložki zmanjšujejo tveganja, ampak napadalci so vedno bolj napredni in, bom rekel, ta razlika, ki jo mi lovimo do tega, da bi bili varni, da bi zmanjšali tveganja, se v bistvu vedno bolj povečuje. Na drugi strani pa, kot sedaj vidimo, da v bistvu neke vrste odpornost delovanja v izrednih razmerah je zelo pomembna, to pomeni, da moramo sprejeti dejstvo, da do neke krizne situacije v našem okolju bi prišlo in seveda narediti vse za to, da je naše podjetje na nek način
pripravljeno na to, da je pripravljeno delovati v izrednih razmerah in da je pripravljeno čim hitreje okrevati od tega. Seveda je paralela z trenutno COVID-19 krizo povsem umestna in sicer uspešna so tista podjetja, ki krizo najbolje obvladujejo in sicer delajo uspešno oziroma relativno uspešno tudi sedaj v teh spremenjenih okoliščinah. Iz česa je sestavljena ta tako imenovani izraz kibernetska odpornost oziroma kako je doseči, sestavljena je na nek način z povezovanjem treh področij in sicer, kot sem že omenil, kibernetska varnost, ki je tukaj zelo pomembna, ni pa edina kot takšna, in pa ostali dve področji, ki sta neprekinjeno poslovanje in pa tako imenovana organizacijska odpornost. Tukaj dejansko preidemo iz razmišljanja tako imenovanega reaktivnega pristopa do tako imenovanega pristopa z predvidevanjem. V bistvu predvidevamo, da bomo tarča napada in da bomo v bistvu z povečanjem odpornosti uredili oziroma ukrenili vse, da bodo naši delovni, da bomo sposobni v organizaciji izvajati delovne procese prilagojeno in da se bomo v prvotno stanje povrnili čim prej. Seveda ta paradigma je nekaj, kar je pač treba spremeniti v našem razmišljanju in pa delovanju. Področje kibernetskih groženj in tveganj v bistvu ni potrebno posebej poudarjati. Vedno, oziroma zelo veliko krat na prezentacijah kažemo tako imenovani Global Risk Landscape Report, ki ga v bistvu vsako leto na novo se izpiše oziroma je rezultat globalnega ekonomskega foruma in sicer tukaj je recimo zanimivo to, da je že od leta 2012 tako imenovane kibernetske grožnje so prepoznane kot top grožnje svetovne ekonomije. Zdaj, to je seveda tudi dejstvo za zadnji ta report. Je pa zanimivo, da je ta report recimo mečkano krnjen in sicer, ker se ta report oziroma ta forum svetovni izvaja vsako leto januarja, seveda prihajajoča oziroma obstoječa kriza povezana s COVID-om tukaj ni upoštevana. Kar bo seveda, verjamemo, da drugače naslednje leto. Če gledamo perspektivo kibernetske varnosti, seveda iz perspektive bom rekel, kršenja nekih varnostnih kontrol oziroma incidentov, se vsi lahko strinjamo, da je uspešen napad samo vprašanje časa oziroma, če gledamo iz drugega zornega kota računani na to, da ne bomo tarča napada, je v bistvu napačna strategija. Vedno imamo pri kibernetskem napadu dve strani, ena je stran napadalca, druga je stran obrambe je stvar napadalca in stvar obrambe in sicer, če gledamo aspekt napadalca, napadalci so vedno en korak naprej pred tistimi, ki se branijo, imajo določen avtomatiziran pristop in seveda samo en uspešen napad je dovolj, da pač dosežejo svoj cilj. Če gledamo obrambo, imamo tukaj seveda 24x7 aktivnost, to pomeni ves čas moramo prežati na to, da smo na nek način odporni, da smo pripravljeni na napad. Tukaj je dosti nekih ročnih aktivnosti, ki zahtevajo delo, ki so povezani z tako imenovanim iskanjem vzorcev napadov in seveda tudi reakcijo. In pa, bom rekel, na drugi strani, če imajo napadalci samo en uspešen napad, ki jim je dovolj, da dosežejo svoj cilj, lahko v primeru obrambe samo ena napaka pomeni tudi vdor v sam informacijski sistem in pa, bom rekel, velike posledice. Seveda tudi ne moremo iti mimo dejstva, da v bistvu je zelo veliko časa potrebno, da se ustvarimo neko zaupanje in zelo malo časa je dovolj, da to zaupanje izgubimo. Govorimo predvsem za
spektr strank, ki so nekako storitveno orientirane, kot so recimo neke finančne inštitucije, zavarovalnice, na koncu koncu tudi mi, ki se ukvarjamo z informacijskimi tehnologijami in nudenja storitev informacijskih tehnologij strankah. Dejstvo, mimo katerega tudi ne moremo, je to, da je vedno večji, da še vedno obstaja dejstvo, da so incidenti kibernetskih napadov ostaja dalj časa nezaznani. Zdaj, seveda mi, ki se ukvarjamo z kibernetsko varnostjo, stremimo k temu, da seveda to razliko, to gap zmanjšamo čim bolj. In sicer naš fokus je dvojni in sicer najprej, da zmanjšamo čas potreben za zaznavo incidentov in pa v drugi strani, da dejansko zmanjšamo tudi čas potreben za odziv. In vse skupaj seveda pomeni neke vrste povečano odpornost. Če se vrnemo še malo na ta slajd v S&T-ju, kjer pač, kot smo kasneje videli, tudi malo podrobnejši odpis se z področjem odziva na incidente ukvarjamo intenzivno že kar par let in pri vsem svojem delu še vedno opažamo predvsem v postopkih forenzične analize, da takrat, ko pride do dejanskega kibernetskega napada, je to samo nek zaključek nekih aktivnosti, dejanska priprava, kot vse ostalo, kar je potrebno za izvedbo kibernetskega napada, pa se izvaja že dolgo prej. Praviloma govorimo o več mesecih, lahko tudi pol leta. Tako da to dejstvo ni nezanemarljivo. Če še malo naprej elaboriramo področje kibernetske varnosti, v bistvu v tem kontekstu ne bi rad zmanjševal pomembnosti recimo področja, ki ga je predstavljal moj predhodnik, ampak dejstvo je, da če dejansko povzamemo trenutno stanje kibernetske varnosti, je to, da če smo bili včasih prepričani, da več kot bomo v bistvu kupili in implementirali neke vrste preventivnih mehanizmov, ki jih imamo tle predstavljenih na ekranu, kot so požarne pregrade, IPS, IDS in vse ostale tako imenovane omrežne rešitve, ki skrbijo za previranje in varovanje vsebin. Seveda ta paradigma vedno več danes ni dovolj. Dejstvo je, da tudi največje trdnjave, ki so se nekako opremile z vso to tehnologijo, na koncu koncu padajo. V nekem trenutku ta preventivna, tako imenovana tehnologija v bistvu svali v svojem namenu in takrat, bom rekel, pridejo do pomembnosti ostala področja, to pa je predvsem to, da čim prej in čim bolj uspešno nek incident zaznamo, še najbolje preden pride do neke izvedbe in da imamo potem neke učinkovite ukrepe, s katerimi se lahko na ta incident ustrezno odzovemo. Zdaj, karkoli imamo pripravljeno v tej smeri, zmanjšamo čas, potreben tako za zaznavo, kot tudi odziv in na koncu koncev s tem zmanjšamo tudi posledice. Preventiva v bistvu je nujni predpogoj, ni pa seveda edini, in dovolj dober. Zelo dobro lahko to paradigmo opišemo tudi s tako imenovano funkcijo, ki jo vidite tle na ekranu. To pomeni, če neka krivulja incidentov narašča eksponencialno, kar je seveda posledica vedno bolj sofisticiranih naprednih napadov, avtomatizacija na tem področju in ostalih mehanizmov, dejansko tem dejstvu ne moremo slediti z investicijami v preventivne tehnologije. In seveda ta enačba gre vedno bolj v korist obvladovanja kibernetskih incidentov, kot pa v to, da gradimo neko trdnjavo okoli sebe. Kot sem že prej omenil, področje kibernetske upornosti bi radi v tej prezentaciji urisali predvsem skozi luč oziroma način, kako S&T to področje vidi in tudi izvaja na trgu. Zdaj, tukaj so zapisana nekako tri področja, katerim mi posvečamo še posebno pozornost
In sicer prvo področje, področje vidljivosti, to pomeni kakršnokoli ukvarjanje z zaznavo in odzivom incidentov, ne more mimo dobre vidljivosti v IT okolju. Seveda ta vidljivost je zelo veliko krat povezana z revizijskimi sledmi in še vedno opažamo pri svojem delu, da je to področje ponekod pomankljivo urejeno, bodi si se generira preveliko število nekih informacij v okviru revizijskih sledi in na drugi strani posledično tiste informacije, ki so potrebne, da se zazna nek incident v teh revizijskih sledeh niso prisotne. To pomeni, področje upravljanja z revizijskimi sledmi je tukaj zelo pomembno. Drugo področje, ki je zelo pomembno pri zaznavi in odzivi na incidentov, je sodelovanje. Tukaj bi rad poudaril predvsem dve vrsti sodelovanja. Prvo je dejstvo, da se z odzivom na incidente je priporočljivo, da se ukvarja namenska strokovna ekipa ljudi in praviloma stranke teh resursov, virov nimajo. To pomeni, da so nekako odvisne, da se povezujejo na zonanje, ponudnike, rečemo temu ponudnike, ki na tem področju delujejo tudi v slovenskem trgu. Drugo povezovanje pa je izredno pomembno, tudi dejstvo, da tudi mi kot ponudniki se povezujemo z zonalnimi ponudniki, recimo S&T ima tukaj izpostavljen partnerski odnos z zelo priznanim ponudnikom kibernetskih rešitev v Evropski uniji, to je CSIS Security Group. In seveda, ko pride do nekega resnega incidenta, oziroma do neke resne potrebe po neke resni forenzični analizi, analizi škodljive kode, seveda imamo nekoga, na koga se lahko obrnemo in nam v bistvu pomaga, da dejansko incident rešimo bolje, hitreje in učinkoviteje. Tretje področje, ki pa je zelo pomembno, pa je avtomatizacija. Tukaj bi rad poudaril predvsem dve področji. Prvo področje je tako imenovano data acquisition. Ko pride do incidenta, ki je incident lahko tudi večjih razsežnosti, seveda rabimo orodja, za katerimi podatke zajamemo v nekem okolju in to je področje data acquisitiona in seveda na drugi strani, da te podatke tudi analiziramo. Avtomatizacija pa je tudi zelo pomembna na področju organizacije odziva na incident. Seveda v vseh okoljih, kjer izvajamo svoje storitve in te pomankljivosti ugotavljamo, seveda pomagamo tudi, da se odpravijo. To mi pomagamo pri izgradnji tako imenovanih playbookov, politik in seveda poudarjanja pomembnosti odziva ob katastrofi oziroma ob izjemnih dogodkih, tako imenovano področje data recoverja oziroma disaster recoverja. Če zdaj je to dobro izhodišče za naslednji slajd, je v bistvu to druga, nekako drugi steber kibernetske odpornosti in sicer kibernetska varnost in neprekinjeno poslovanje. Zdaj, za neprekinjeno poslovanje oziroma disaster recovery, business continuity, definicijo nekako že vemo in sicer gre za zmožnost organizacije, da zagotovi neke vrste operativnost in poslovno funkcioniranje tudi takrat, ko so priča nekemu disastru oziroma katastrofi. Seveda je tukaj izredno pomembno poudariti, da tudi kibernetski napad lahko pomeni katastrofo in seveda neke vrste dilema je tukaj logična in tudi odgovor. Seveda ni dobro strateško vse vire usmeriti samo v kontrolo, vzpostavitev kontrol kibernetske varnosti, ampak seveda čim več tudi v vzpostavitev tako imenovanih mehanizmov za obnovo po katastrofi, to je varnostno kopiranje in povrnitev IT okolja v prvotno stanje. Sporednice so tukaj zelo očitne in sicer dejstvo je, da vsak kibernetski napad lahko resneje ohromi vitalne poslovne procese in pa samo področje tako imenovanega odziva na incident, kot tudi neprekinjenega poslovanja je zelo podobno. V obeh primerih govorimo o nekih upeljanih postopkih in pa organizaciji, ki mora biti prilagojena temu, da se pač lahko zadeva izvede. Zdaj, na ekranu imamo S&T pristop, kako se tega lotevamo in sicer imamo večfazni pristop in sicer vedno delamo po istih konceptih, je pa ključno, da razumemo, kaj varujemo, da vemo, kaj je za nas pomembno in da zmanjšamo verjetnost pojava tega incidenta.
Pri tem se naslanjamo na orodja, eno izmed zelo takšnih funkcionalnih in zelo učinkovitih orodij je orodje Power BI za analizo in analitiko, sam z njim lahko zelo enostavno prikažemo oziroma zmodeliramo našo disaster recovery oziroma business continuity okolje. Še par stvari na organizacijsko odpornost in sicer tukaj dejansko vidimo, da je pomembnih par področji in sicer področja, ki so tukaj, da se sprijaznimo z dejstvom, da nekaj bo šlo narobe, da imamo vedno na položajih ljudi, ki vedo, kaj delamo, kaj delajo, da se ukvarjamo, da je dejansko organizacija podjetja prilagojena temu, da decentralizacija in pa vodenje ne temelji samo na zaupanju eni osebi, ampak gre dejansko za nek široki nabor ljudi, ki imajo izkušnje in točno vedo, kaj delajo. Seveda ne smemo podcenjevati tveganj. Napačna strategija je, da predpostavljamo, da se nam incident ne bo mogel zgoditi in v bistvu na tem temeljino našo strategijo. Seveda sprijazniti še enkrat se moramo z dejstvom, da nekaj bo šlo narobe in seveda temu prilagoditi strategijo vodenja podjetja in sicer na način, da lahko delamo v takšnih pogojih. To so nekako ključni elementi te organizacijske odpornosti. Če pogledamo, kakšne so aktivnosti za povečanje kibernetske odpornosti, ki jo danes vidimo kot nek način pomembno, bi lahko izpostavili ta področja in sicer identificiranje ključnih storitev podjetja in IT sredstev. Tukaj gre predvsem za področje neprekinjenega poslovanja oziroma disaster recovery-ja. Zelo pomembno je, da se v vsakem trenutku zavedamo, katera informacijska sredstva so za nas pomembna in seveda temu prilagodimo strategijo varovanja. Storitveni katalogi, business continuity postopki, BIA in ostale stvari temu seveda pripomorejo. Drugo področje, ki je relativno pomembno, je tako imenovanje varovanje podatkov oziroma data security. Sedaj tukaj mislimo predvsem na ukrepe, ki nekako izstopajo iz omrežne varnosti, ampak so vezani predvsem na to, da vemo, kje naši podatki so, kakšni varnostni mehanizmi so potrebni, da te podatke zaščitimo in seveda, da imamo popolno vidljivost na tem, kaj se dogaja s temi našimi podatki. Četrta točka, ki je tukaj omenjena, je seveda vzpostavitev postopkov za odziv, tako imenovani incident response. To področje je seveda zelo pomembno, saj želimo zmanjšati tako imenovani čas potreben za zaznavo, kot tudi za odziv in to je brez nekega organiziranega pristopa praktično nemogoče. Naslednje področje, ki je zelo pomembno, je izobraževanje in ozaveščanje. Potem, kot smo že omenili, network visibility, zelo pomembno področje, da vidimo v vsakem trenutku, kaj se v našem okolju dogaja, da imamo revizijske sledi in da imamo neke vrste nadzor nad tem, kaj se dogaja. Omenili smo tudi že, da cyber security kontrole so tukaj nujni predpogoji in tema ne bi posvečal preveliko pozornosti. Zelo veliko aktivnosti in tudi diskusije zadnje čase namenjeno področju upravljanja z identitetami. Tukaj govorimo predvsem o vzpostavitvi kontrole nad tem, da imajo dostop do podatkov in informacijskih sistemov tisti, ki ta dostop potrebujejo in tako imenovane koncepte večfaktorske autentikacije in dostopa, ki je omogočen iz, bom rekel, kontroliranih okolij oziroma kontroliran pristop, tako imenovani conditional access. Večfaktorska autentikacija, seveda sem že omenil, je tukaj tudi izjemno pomembna, saj na ta način
dejansko lahko potrdimo, da imajo dostop do, tiste, do informacije tiste osebe, ki jim je pač bil ta dostop odobren. Področje neprekinjenega poslovanja smo že omenili in pa seveda upravljanje z ranljivostmi in grožnjami. Če se dotaknemo sedaj še, bom rekel, zaključka tega predavanja in sicer par besedi še namenil podjetju S&T Slovenija in kakšna je, bom rekel, še enkrat povzetek naš pogled na področje kibernetske odpornosti. Seveda naš pogled, kot sem že na začetku omenil, je vezan oziroma je vezan na vidik odziva na in upravljanja kibernetskih incidentov. Že dolgo časa smo prepoznali, da je ta pristop pravi, ravno tako smo prepoznali, da je pristop, bom rekel, razširjenja področja kibernetske odpornosti na neprekinjeno poslovanje, na zmožnost obnove po katastrofi in pa tudi tako imenovano organizacijsko podpornost, pravilni pristop. Mi smo dejansko ta področja pokrivali že dolgo časa nazaj in smo v tem zadnjem obdobju te zadeve samo razširili naprej na kibernetsko odpornost. Seveda izvajamo aktivnosti na tem področju, kot so svetovanje predvsem na vseh teh področjih, ki smo jo omenili, kot tudi samo svetovanje na oceno kibernetske odpornosti in pa vzpostavitve mehanizmov, kot so Security Operations Center, zaznavanje in odziv na incidente kibernetske varnosti in dvig nivoja kibernetske odpornosti na splošno. Dosti smo aktivni tudi na sami implementaciji vseh teh mehanizmov, še posebej sistemov učinkovitih za odziv na kibernetske incidente in pa seveda zelo močno smo predvsem zadnja leta vpleteni na samo operativno izvajanje in sicer kot zunanji izvajalec se lahko pohvalimo, no, da smo vzpostavili tako imenovani prvi polnofunkcionalni Security Operations Center v Sloveniji in sicer in kot takšnega ga tudi vodimo od julija 2017. Tukaj gre za dva večja tako imenovana SOC centra, ki delujeta v dveh zelo karakterističnih okoljih. Prvo je okolje državne uprave, kjer lahko govorimo, da govorimo okoli 40 tisoč uporabnikov in pa več tisoč, bom rekel, več kot tisoč strežniških sistemov, ki seveda v to upravljanje vnašajo neko kompleksnost. Drugo okolje, kjer smo pa zadnje čase zelo aktivni, je pa tako imenovanje okolje Acerja. Acer je v bistvu edina evropska agencija, ki deluje v Sloveniji in je neke vrste regulator oziroma nadzornik trga z raznimi tipi energij in seveda mi tukaj izvajamo storitve varnostno-operativnega centra oziroma tako imenovanega SOC centra. To okolje je mogoče specifično in smo ga omenili tukaj zaradi tega, ker je izredno regulirano okolje in se nekako je potrebno v samih aktivnosti temu prilagoditi, kar mogoče včasih poveča neke vrste obseg dela, ki ga je potrebno vložiti v to, da dosežemo nek uspeh. Po drugi strani pa so dejansko večino operacij strogo definiranih in naprej predvidenih, tako da je možnost napake ali pa kakršnihkoli drugih anomalij v postopkih izvajanja teh storitev praktično nemogoče. Da lahko to izvajamo, seveda smo aktivni tudi na drugih področjih in sicer seveda za potrebe izvajanja SOC operacije, SOC operacije imamo širok nabor storitev. Nekako smo ta koncept sprofilirani na način, da svoje storitve dejansko nudimo in pa organiziramo v nekako 10 skupin. Seveda je to pač odvisno od okolja, v katerem izvajamo te vrste operacij. Zelo smo aktivni tudi pri sodelovanju, pri pripravi zakonskih osnov, kot je recimo zakon o informacijski varnosti in ostali podzakonski akti.
To nam ne bi uspelo, če ne bi imeli skupine strokovnjakov, ki je namenjena isključno izvajanju te vrste operacij in se seveda z delovanjem v takšnih okoljih vsakodnevno izboljšuje in tudi nabira izkušnje, kar je v tem, na tem področju izredno pomembno. Seveda pa, kot sem že prej omenil, se vse ostale aktivnosti na področju svetovanja, kot je neprekinjeno poslovanje, odzivi v primeru incidentov kibernetske varnosti, spreminjanje organizacije, spreminjanje, poznavanje IT okolja in ostale storitve povezane z kibernetsko odpornostjo so seveda vedno bolj porastu in tudi vedno več interesa je za to na samem slovenskem trgu. To bi bilo iz moje strani vse, tako da ostal nam je še čas mogoče za kakšno vprašanje. Sicer pa vem, da obstaja tudi link, kjer lahko vi odlagate oziroma pošiljate svoje vprašanje in seveda bomo ta vprašanja pregledali in vam tudi na kakšen drugi način oziroma preko elektronske pošte odgovorili. Lep pozdrav, tukaj so še moji kontaktni podatki, če bi koga zanimalo za kakršnokoli kasnejše vprašanja ali pa sodelovanje. In pa seveda lahko se obrnete v vsakem primeru za kakršnokoli področje iz te prezentacije na podjetje S&T. Hvala.